Čau, folk, dobrodošli v mojem novem videu, v katerem bomo brali komentarje od, pač od vseh teh, pač od komentarjev, ko so mi pisali. No, pa in začnimo. Ok, video sem objavil pred parimi minutami in zaenkrat še ni komentarjev in gremo na... Aha, tukaj so že, imaš še kar dobre videe in jaz sem napisal v njemu thanks. Ok, to je slepo, da napiše, ok, tudi za nekatere imaš še kar dobre videe žaljivka, ampak tudi za me čisto redu, le, lepo, da ti pohvalim to. In pol, jaz pač njemu odgovorim te, hvala in pol dobim pred 21 urami, cool! To je res cool, ok, to je res, in pa sem dobil še ful lepo, ok, ja, meni se tudi te video všeč in gremo naslednjega. No, in v tem videu sem jaz dal video 5 najboljših youtuberjev in moj pač prijatelj je napisal, legenda, car, to je zame zelo pohvalno, zaradi tega pač v bistvu... Pohvalno, pač meni všeč, da te folk pohval, da ti pač lepo napišem, jaz mu napišem nazaj hvala. In pol isto, ponovno javšek napiše, dobro si zbral, ja hvala, to je meni ful všeč in gremo naslednjega. Evo zdaj, tukaj, kot ste že prej videli, Andreja Luka Štamfel mi je napisal, sej si še kaj dobro, stari. Ja, ok, meni je to ful všeč, da ti nekdo napiše pohvalo in nekaj jaz odličen video, prijatelj moj, ali pač ok, sklepam, da je prijatelj moj, to še nisem rekel, pač ok, no, pač da ne lajkam pač njegov video in isto, polno najaviš zelo lep video, ja hvala, no, se nisem mogel verjeti, da bo res. In še pred zadnji video, ker sem ga naredil in pred 2 urama Andreja Luka Štamfel. Neki do... Pač ne vem, no, sami si preberite. In Polona Ravšek, spet ti si legenda. Ne vem, od kdaj punce komentirajo moj... Ok, pač gledajo moj vide... Ok, moje videe. In tukaj pa še zadnji video. Jaz sem jim napisal, napišite v komentar za novo video. In moj prijatelj, Andreja Luka Štamfel, prehiter šalta, pač, prehiter, ja, šaltem več hiter, dajem gas, pa brem, pač gas in pol pač enega tipa ne bom prehitel in ok, hvala za ta nasvet, se ga bom držal in to bi, in še to, da povem, to bi bilo to za ta video, hvala, ker ste ga gledali, dajte like, subscribe, če niste subscribeni, napišite v komentar in se vidimo v naslednjem videu, čau!